Srednjeveški dan je po svoji vsebini namenjen družinam, saj so delavnice prilagojene vsem starostnim skupinam. Ponujamo pa vse od izdelave mečev, ščitov, gradove lahko otroci izdelujejo, pa pisanje z gosjimi peresi, kaligrafija. Vsako leto je nabor delavnic večji, zato tudi raste število obiskovalcev, ki prihajajo vse povsod. Smo iz okolice Brežic, zaenkrat nam je všeč, malo prej smo prišli, zgleda lepo, lepo so se potrudili, moramo pa še malo raziskati, kaj se še vse dogaja. Obiskovalci so bili zelo zaposleni s preizkušanjem svojih spretnosti. Prihajamo iz Blejskega gradu, iz Bleda, ukvarjamo se pa srednjevekom, barokom, renesanso, pač vsa ta tri obdobja uprizarjamo, da ljudje vidijo, kako so včasih živeli, kako se je plesalo, kako se je mečevalo in tako naprej. Ne? Svojo orožarno in tiskarno je predstavljal Janez Kamniški, malce otožen, ker se zaradi prevelikih stroškov ne more udeleževati takih prireditev v tujini, doma pa jih je premalo. Kot meni, Slovenija ne prepoznava grajskih zgodb. Prepoznavajo samo v Predjami pa na Bledu. Ne? Imamo še druge kakšne cukrčke v Sloveniji. Rečemo, eden od teh cukrčkov je tudi pri nas v Šentrupertu, Barbo graščina na Veseli gori. V društvih, v katerih ohranjajo srednjeveško tradicijo, tako pravijo, da Slovenska turistična organizacija te vrste turizma ne podpira dovolj. Za organizacijo tako pestrega dneva, kot je bil 7. srednjeveški dan v Rajhenburgu, je sicer potrebnih veliko prostovoljcev in najmanj 4000 evrov za pokritje osnovnih stroškov prireditve. Turistično društvo Brestanica sredstva zbira z donacijami. Lahko se pohvalimo, da imajo vsi ti, na katere naslovimo prošnje, velik posluh in nam finančno omogočijo, da lahko priredimo ta dan. Vstop na srednjeveški dan na Rajhenburškem gradu je brezplačen. Tako je le še na Hrvaškem, drugod po Evropi pa vstopnine za tovrstne dogodke so, a se kljub temu obiskovalcev tare.